Vocês são bons nível. Zandražen so se citrojena v zadnjih letih kar pošteno izogibala, predvsem zato, ker se nam je prvi kaktus malo bolj slabo vtisnil spomin. Ampak danes pa je zgodba čist drugačna. Tole za nama je novi Citroen C3 Aircross in ta Aircross je v bistvu zdaj nadomestek za Picasso. Se pravi, prej je bil C3 Picasso, zdaj je C3 Aircross. Pa tudi po izgledu vidite, kam to pele. Mali crossover. Glede izgleda vam prepustiva čist proste roke, da si ustvarite mnenje o njem. Pri meni dobi par plus točk, ker tukaj pri stran nima tistih balončkov. Je pa red, da so v zadnjem mestu vozila kar precej teh mini SUV-jev in ga lahko uvrstijo tista zlata sredina čist kamut. Pa pri Citroenu fajn sledijo trendom in ga lahko personaliziraš po lastnih željah. Spodan del karoserije lahko v svoji barvi, pa streha, pa strešni nosilci, pa tele špegli. Če je pa avto še malo bolj opremljen, pa tudi tale zadnja šipa tukaj pri stran. Če imate pa še malo domišljije, pa še kaj drugega. Meni je matematika zmer bolj slabo šla, pa tudi pri geometriji sem bolj slabo poslušal, ampak čez cel avto se pa ponavlja tale zaoblen pravokotnik. Najdete ga tukaj, tukaj, pa tukaj, pa tukaj, tukaj, tukaj in pa še zadnj, ki sva ga opazila zuni, C3. Ampak če se vam zdi veliko teh pravokotnikov zunaj, pa čakajte, da prijete noter. Zdaj, noter jih najdemo pa tukaj, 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 tam, tam. Tam. Zdaj, če pa že sedim tukaj noter, lahko povem moja najljubša stvar tega avto, to so pa sedeži, kaj kot domač fotel, pa tudi če ga nimam doma. Notranjost je povsem po pričakovanjih, se pravi, da so se poslužili čim več digitalnih zaslonov, tale potovalni računalnik je res precej velik, potem tale multimedijski zaslon je veliko standarden, znebil so se vseh odvečnih gumbov, se pravi, vse na touch. Od nastavljene klime, glasbe in telefona, ampak najbolj pa so me presenetile odlagalne površine, ki jih je res precej pa tudi uporabne so. Pa če vam to ni všeč, lahko date stran. Če pogledamo notranjost kot celoto, je res lepo oblikovana, pa tudi lepo sestavljena. Moram pa povdariti, da je kar veliko trde plastike, ki ni toliko zaželena, ampak za ta cenovni razred pa ni za pričakovati kaj drugega. Če se pa od plastike pomaknemo do asistenčnih sistemov, jih moramo res pohvaliti. Imajo zadnje senzorje, branje prometnih znakov. Pa opozorilo pri nenamerni menjavi pasu. Lahko pa doplačeš še za kakšno kamero ali pa nadzor mrtvega kota, pa še kaj drugega. Pri motorjih je pa tak tale najnje najšipkejši in sicer 1.2 z 82 konji. Večina kupcev se pa odloči za 110 konjskega, ki ima tudi čist brzin. Tisti, ki pa radi delate malo več kilometrov, boste pa itak zbrali dizla. Ampak po najnji izkušnji je tudi ta motor precej zadovoljiv, sploh po kakšni mestni vožnji problem rata šele na avtocesti, ker pač nima šeste prestave in rata motor v bistvu že kar glasen. Klanci ga pa ubije, je. Ja, to pa res. Poraba pri C3 Aircrossu ni nič pasivna, sploh za ta motor se giblje tam okoli 6 litrov, da imaš dobrih 6 litrov, če ga pa gunte, je pa tudi več lahko. Ja, pa ni več 6 litrov. Še ena stvar, v kateri pa ta C3 Aircross res izstopa, je pa udobje. Podvozje je res naravnano bolj na mehko stran in mu dinamična vožnja ni preveč domača, ampak lukne pa grbine pa kakšno slabo cesto pa res dobro požira in pri takem avto boste to znali zelo dobro ceniti. Poleg tega pa je tudi ful prostoren, res ima veliko placa spredaj, zadaj, predlažen, kompletu se. Tale Citroen ima tudi eno budget varianto litih platišč, ko v bistvu niso lita platišča, ampak so samo okrasni pokrovi, zadaj pa železna platišča, ki so zrezane v obliko teh, tako da te hiter znajo preslepiti. Za te male pomankljivosti se tale C3 Aircross hiter odkup in to s ceno, kaj je le 14.900. Meni osebno se to ne zdi veliko za to, kar dobiš. Prtlažna vrata se ne odprejo tukaj, ampak tukaj, čisto normalno. In tale prtlažnik moram reči, da je kar prostoren. Pa tle, tle ima še skrito dno. Glede na to, da je tale mini crossover, se mora včasih lih malo umazati, pa kaže svoje te prave barve. Ima pa tudi opcija grip kontrola, se pravda lahko zbirate vožnjo po makadamu, blatu ali po snehu. In glede na to, da nama zmeri rata najde take čudne, vetrovne in mrzle razmere, bova danes kar tukaj zaključila tale vlog. Če še niste subscribali, tisti rdeč gumb tukaj spodi, pa se vidimo v naslednjem vlogu.